Ozemlje današnje Republike Slovenije je bilo v zgodovini del številnih državnih tvorb. Plemenske kneževine oziroma vojvodine Karantanije, Svetega rimskega cesarstva, Habsburške monarhije, Avstro-Ogrske monarhije, države SHS, kraljevine SHS, kraljevine Jugoslavije ter Socialistične federativne republike Jugoslavije. Z rdečo barvo je označena Avstro-Ogrska v svojem največjem obsegu leta 1913. Obe ekipi sta odgovorili pravilno in dobita novih 5 točk.